time. Ok, snima. Cool, cool. Ovo bo kar začel. Ok, bomo kar začel. Lepo pozdravljeni na tokratnem srečanju seminarja o historičnem materializmu. Najprej bi spet prosil zelo suhoparno, da se podpišete na tist list prisotnosti, listo prisotnosti, ki bo cirkulirala oziroma že tamle kroži. Drugač pa glede današnjega srečanja. Jaz sem zadnjič obljubil, da danes ne bomo več govorili izrecno o metodologiji in to obljubo bom držal. In pa rekel sem, da bomo danes začeli govoriti o bolj izrecno marksističnih temah in dilemah in bolj vsebinsko in teoretsko usmerjenih temah in tudi to obljubo bom držal. Sem si pa predstavljal oziroma zamislil to srečanje na mal drugačen način, kot sem na uvodnem srečanju rekel, da bo zgledalo namreč. Jaz mislim, da bi bilo danes dobro, če si vzamemo to uro ali pa uro pa pol, ki jo imamo, da izključno pregledamo samo, oziroma ne pregledamo, ampak predstavimo samo različne kritike marksizma. Tako zunaj marksistične kritike marksizma, predvsem poststrukturalistično pa Weberovsko, kot tudi, rečemo temu, znotraj marksistične kritike marksizma, torej kritike, ki si jih marksisti med seboj učitajo. Jaz mislim, da je to prvič, da bo bolj pregledno, če naredimo to, da se danes posvetimo sam kritikam, ne tudi odgovorom na te kritike. Hkrati se mi zdi pa tudi najbolj intelektualno odgovorno v luči tega, da sem na začetku rekel, da ta seminar ne bo samo predstavitev in zagovor historičnega materializma, ampak bo predvsem predstavitev in zagovor historičnega materializma skozi soočenje, konstruktivno poglobljeno soočenje s kritikami, najbolj vplivnimi, najpomembnejšimi kritikami historičnega materializma. Tako da jaz predlagam, da na tem srečanju res pogledamo samo, kaj so najpomembnejše, najvplivnejše kritike, ki se jih je proti historičnemu materializmu prožil zadnjih 150 let. In potem na naslednjem srečanju in na vseh ostalih srečanjih, ki jih še imamo, mislim, da jih je 6 ali 7, potem skozi podrobno odgovarjanje na te kritike, ki jih bomo danes predstavili, vidimo, kaj historični materializem je in kaj ni. Na eni strani se mi zdi, da bo to najbolj pregledno, na drugi je pa tudi edino odgovorno. Ok, zdaj preden začnem predstavljati te raznovrstne kritike historičnega materializma, o katerih smo že malo govorili, mi dovolite, da rečem sam par besed o tem, kaj historični materializem sploh je, na najbolj splošni ravni, ker o tem do zdaj nismo razen metodološkega dela še čist nič rekli. Historični materializem je tako splošna teorija zgodovine, kot tudi in hkrati bolj konkretna teorija posameznih družbenih oblik, tega, čemur je Marx sam rekel družbena formacija in kar so potem Altiserjevci, Altiser sam in Altiserjevci popularizirali. Meni ta izraz ni všeč, družbena formacija, zato mi dovolite, da bom govoril o družbenih formacijah, o družbenih oblikah. Skratka, historični materializem je tako splošna teorija družbe ali pa človeške zgodovine kot teorija posameznih družbenih oblik v tej zgodovini. Kot teorija zgodovine, historični materializem razlaga, kaj je mehanizem, družbeni mehanizem, ki omogoča prehode iz ene družbene oblike v drugo, naprimer iz feudalizma v kapitalizem. In pa kako ta mehanizem deluje, kako točno ta mehanizem deluje. Ta mehanizem je seveda po historičnem materializmu, kot bo verjetno jasno vsem, razredni boj. Razredni boj je tisti družbeni mehanizem, ki konča vladavino ene družbene oblike in prinese oživi vladavino druge, naslednje družbene oblike, naslednjega produkcijskega načina v marksističnem žargonu. No, kot teorija posameznih družbenih oblik pa razlaga historični materializem, kaj je osnovni strukturni princip posamezne družbe. Torej, kaj je tisto, kar vsaki posamezni družbi oziroma družbeni obliki daje njen specifičen, njen poseben značaj, njeno posebno razvojno dinamiko. Po historičnem materializmu je, seveda, in to je v sociologiji zelo kontroverzna trditev, produkcijski način oziroma skupek lastninskih odnosov tisto, kar določa osnovni strukturni princip posameznih družb. Torej tisto, kar določa posebno razvojno dinamiko, splošni značaj posamezne družbene oblike. Če dam sam primer, ker to se sliši zelo abstraktno in ne skrbite, potem v naslednjih srečanjih sploh če je danes četrto, na šestem bomo zelo konkretno in v empirične detajle šli glede točno tega, kaj to sploh pomeni. No, ampak če dam zdaj le sam na hiter en primer, dejstvo, da je za
feudalne družbe. Značilna stalna politično-vojaška dinamika, ne? Feudalne družbe so značilne potem, da se feudalni gospodi stalno vojskujejo med seboj, da so monarhije v stalnem spopadu, skratka, da vlada politično-vojaška dinamika. To dejstvo in pa dejstvo, da je za feudalizem značilna relativna tehnološka stagnacija v času feudalizma, sicer je prišlo do nekih tehnoloških, pomembnih tehnoloških razvojev, ampak v primerjavi s kapitalizmom je feudalizem praktično tehnološko stagnanten. Hkrati pa dejstvo, da je za kapitalistično družbo čist nasprotno značilna tržno-ekonomska dinamika, ne politično-vojaška, čeprav je tudi ta prisotna v kapitalističnih družbah, seveda, ampak ključna je pa tržno-ekonomska dinamika in na drugi strani tehnološka revolucionarnost. Za kapitalizem je, že če ste samo brali komunistični manifest, če kaj je značilno to, da je tako tehnološko, produktivno revolucionaren, da imamo stalno tehnološko napredovanje. Ta dejstva historični materializem razlaga s sklicevanjem na drugačne razporeditve lastninskih odnosov. Lastninski odnosi so drugače razporejeni ali pa so drugačni v kapitalizmu, kot so bili v feudalizmu. In zdaj o obeh teh delih historičnega materializma, tako o historičnem materializmu kot teoriji splošne zgodovine človeštva, kot historičnem materializmu kot teoriji posameznih družbenih oblik, bomo govorili sploh na naslednjem in na enem ponaslednjem srečanju, tako da zdaj bi šel jaz kar direktno k kritikam, najvplivnejšim, najpomembnejšim kritikam historičnega materializma, ker jih je veliko in, kot sem rekel, mislim, da je edino odgovorno, da predstavimo vse oziroma vse, čim več. Jaz bom zdaj predstavil 6 splošnih sklopov kritik historičnega materializma, ki sega v praktično leto 1850 oziroma 1860 po objavi Marksovega, enega ključnih Marksovih del, prispevk k kritiki politične ekonomije. In potem se lahko pogovarjamo, a se vam zdi, da sem zajel vse najbolj vplivne in najpomembnejše kritike ali ne, in če jih nisem, lahko skupaj pač ugotavljamo, kaj bi še bili takšne očitke oziroma takšne kritike, ki bi jih potem na naslednjih 7 srečanjih moral podrobneje preučiti. Ok, teh 6 splošnih kritik ali pa sklopov splošnih kritik historičnega materializma sem nakazal že v uvodnem srečanju in so prvič ekonomski redukcionizem, pri čemer se ekonomski redukcionizem, in do tega pridemo zdele, deli še na 2 splošni različici samega sebe in potem se druga, ta splošna različica ekonomskega redukcionizma, vsaj v moji schemi, deli še dodatno na 2 pod zvrsti. Drugi očitek oziroma druga kritika, splošna kritika historičnega materializma je razredni redukcionizem. Ta se, spet v moji schemi, naprej deli na 5 podzvrsti oziroma na 5 podrazličic. Tretji očitek je očitek metodološkega holizma. O tem obljubim, da danes ne bom nič govoril, ker smo že na preteklih srečanjih dovolj povedali, kaj je metodološki holizem, zakaj je problematičen in zakaj bi se mu tudi marksizem moral odreči, če ga je sploh kdaj sprejemal in, kot sem rekel, ga je vsaj altiserjevska varianta historičnega materializma res sprejemala. Četrti očitek je, oziroma kritika, je kritika funkcionalističnosti ali pa funkcionalizma. Marksizem ne bi bil funkcionalističen pri svojih razlagah. O tem bomo danes malo govorili, več naslednjič, delno smo pa že na prvem srečanju. Peti očitek je očitek tehnološkega determinizma, to je, da je historični materializem kot teorija zgodovine determinističen v tem smislu, da vse spremembe ali pa celotno pot zgodovine, ternico zgodovine, pojmuje po osi tehnologije, napredovanja tehnologije. Zgodovina ne bi bila po marksizmu, vsaj tak je očitek, preprosto napredovanje od najbolj tehnološko produktivno primitivnih družb k najbolj tehnološko oziroma produktivno razvitim družbam, pri čemer se nobena regresija ne sme zgoditi, kot se očitno je v zgodovini. No, šesti očitek oziroma kritika je pa kritika teleologije ali pa teleološkosti. To je seveda, da marksizem ali pa historični materializem kot teorija zgodovine postulira nek cilj, naravni cilj, h kateremu se giba celotna človeška zgodovina, kot da obstaja nek kreator, zavestni planer, ki vodi z nevidno roko človeško zgodovino k naprej danemu cilju. Ok, gremo zdaj kar po vrsti skozi vse te očitke.
Ekonomski redukcionizem, jaz sem rekel, da z ozirom na ekonomski redukcionizem lahko rečemo, da obstajata predvsem dve različici tega očitka. Pri čemer mislim, da je druga, ta, do katere bomo prišli malo kasnej, veliko bolj resna, veliko bolj vplivna, veliko bolj razširjena kot ta prva. Prvo, pravzaprav bom povedal samo zato, ker obstaja, ker so jo nekateri kar vidni sociologi prožili proti Marksu in historičnemu materializmu in pa čist iz zanimivosti. Ta prva ni tok resna. No. Druga je bolj problematična, z drugo se moramo bolj ukvarjati. Prva različica ekonomskega redukcionizma oziroma očitka ekonomskega redukcionizma je, da marksizem oziroma historični materializem, nekaj naprej povem, ta dva izraza bom uporabljal izmenjujoče, da marksizem celotno družbeno dinamiko, torej vse politične, vse ideološke, vse kulturne procese zreducira na ekonomijo, pri čemer je ta ekonomija razumljena zgolj kot skupek tehnologije, produkcijskih tehnik in orodij, strojev in podobno. Skratka, ta očitek je, da marksizem vse reducira na ekonomijo, razumljeno v zelo vulgarno materialističnem smislu. Marksizem reducira družbo na njeno produktivno bazo. Giddens, na primer, piše v svoji kritiki, svoji sodobni kritiki historičnega materializma, da, oziroma obtožuje Marksa, citiram, redukcionističnega poudarjanja primata produktivnih sil v organizaciji družb. Skratka, produktivne sile so marksistični izraz za produkcijske tehnike, stroje, razporeditev, oziroma način, kako se s temi stroji dela in podobno. In zdaj to, jaz mislim, da kljub temu, da ni glih resna kritika, redko kateri marksist bi kaj tazga trdil, pa vse ni čist neutemeljena. Namreč takole piše Marks, verjetno se boste spomnili nekateri, Marks sam v drugem poglavju Bede filozofije, to je tista njegova klasična polemika proti Prodonu iz leta 1847, ki naslov Beda filozofije je v bistvu besedna igra na Prodonov naslov, ki je filozofija Bede. No, takole pravi v vsakem primeru Marks v drugem poglavju Bede filozofije. Citeram. Ročni mlin daje družbo s feudnim gospodom, parni mlin družbo z industrijskim kapitalistom. Toda isti ljudje, ki oblikujejo družbene razmerja v skladu s svojo materialno produktivnostjo, oblikujejo v skladu s svojimi družbenimi razmeri tudi načela, ideje, kategorije. Skratka, ideja je, da marksizem vse reducira na ekonomijo razumljeno kot produktivne sile, kot skupek tehnologije in produkcijskih tehnik. Ok, drugi in veliko bolj resen in tudi veliko bolj razširjen očitek ali pa različica očitka ekonomskega redukcionizma je pa, da marksizem spet zreducira celotno družbeno dinamiko, torej spet vse politične, ideološke, kulturne in podobne procese, na ekonomijo, ki pa je zdaj razumljena kot skupek družbenih produkcijskih odnosov, ki je zdaj razumljena kot produkcijski način. Torej, marksizem zreducira družbo ne na njeno produktivno bazo, na njene stroje in orodja in produkcijske tehnike, ampak na družbene odnose, v katere ljudje vstopajo za namen produkcije svojega družbenega življenja. V marksističnem žargonu se temu reče produkcijski odnosi ali pa skupek produkcijskih odnosov je produkcijski način. Z drugimi besedami, marksizem zreducira družbo na njen produkcijski način. Kapitalistična družba reducira na njeno kapitalističnost, na dejstvo, da je v tej družbi vlada kapitalistični produkcijski način. Feudalistična družba reducira na dejstvo, da v njej vlada feudalistični produkcijski način. Zdaj, kar je pri tej drugi različici očitka ekonomskega redukcionizma pomembno, je, da se po mojem mnenju in nekoliko schematično rečeno deli še naprej na dve podzvrsti, na Weberovsko pa na poststrukturalistično obliko ali pa podzvrst. Najprej Weberovski sociologi, kot je že omenjeni Giddens, pa tudi naprimer Michael Mann, Walter Runciman, Teda Scott-Spohl in še mnogo jih je, oni trdijo, da so produkcijski odnosi sicer pomembni, in da se Marks in marksisti tle ne motijo, ko jih poudarjajo, ampak da pa niso edino, kar obstaja, niti niso nujno najpomembnejši za splošno določanje družbene dinamike, kot smo mi rekli, da historični materializem trdi, da je tako. Oni, torej Weberovci, pravijo, da obstajajo poleg produkcijskih ali pa rečemo ekonomskih odnosov še vsaj politični in pa ideološki odnosi, ki so avtonomni od ekonomskih odnosov. V vsaki družbi torej obstajajo in se prepletajo trije,
trije tipi odnosov, ekonomski, politični in ideološki. To pa pomeni, pravijo Weberovci, da ne moramo vnaprej na ravni teorije zatrditi, katero od teh treh sklopov odnosov bo najpomembnejši za določenje družbe, kot spet marksizem naredi. Torej pravijo, da se marksizem ujame v ekonomski redukcionizem, torej da neupravičeno privilegira ekonomske odnose, ko analizira družbe izključno skozi ta svoj master pojem, ki je pojem produkcijskih odnosov oziroma produkcijskega načina. Ja. Marksizem predvideva, da v bistvu politični in ideološki odnosi izhajajo iz samih teh produkcij. Tako, in to je problem. To je po Weberovcih problem. Da zreducirajo ideološke in politične odnose na produkcijske odnose, na ekonomske odnose, namesto da bi priznali, da so avtonomni od produkcijskih odnosov. Se k temu še vrnemo. Kar Weberovci pravijo je, da je ta pojem produkcijskega načina ali pa produkcijskih odnosov sicer primeren, na primer za kapitalizem, ker v kapitalizmu so produkcijski odnosi res zelo pomembni in bi vsaj do neke mere Weberovci priznali, da v kapitalizmu res iz produkcijskih odnosov izhajajo politični in ideološki, ampak, pravijo Weberovci, gotovo pa ta pojem ni primeren za analizo predkapitalističnih družb, kjer ekonomski produkcijski odnosi sploh niso imeli temeljnega pomena za družbeno življenje. Kot sem prej omenil, v predkapitalističnih družbah so vladali politično-vojaški odnosi. Ekonomski niso bili tako pomembni. Vsaj to trdijo Weberovci. Takole sta pred skor 70 leti zapisala dva zelo vplivna sociologa v svojem uvodu v zbornik zbranih del Maxa Webera, prvi angleški zbornik del, prevedenih del Maxa Webera. Citeram. Marksizem kot pogled na svetovno zgodovino se mu je, torej Weberu, zdel nesprejemljiva enovzročna teorija. Menil je, da je Marx kot marksist napravil enako napako, kot jo je v Weberovih dneh zakrivila antropologija. Delni perspektivi je nadel vrhovno pomembnost in zreduciral mnoštvo vzročnih faktorjev, politično, ideološko in ekonomsko, na enofaktorski teorem. Vse izhaja iz ekonomije. Takole nadaljujeta, delček Weberovega lastnega dela lahko zato vidimo kot poskus zaokrožiti Marksov ekonomski redukcionizem s političnim in vojaškim materializmom. In podobno pravi neo-Weberovski historični sociolog Walter Runciman, ki je sicer kritičen do Webera in do Marksa, ampak vsem nekako bi lahko rekel, da izhaja iz Webera, ga nekoliko modificira in je spada v to, čemor bi lahko rekel neo-Weberovska historična sociologija, to, kar je danes v sociologiji dominantno. Takole pravi. Ali, kdaj in zakaj lahko razdelitev enega vira oblasti razložimo sklicevanjem na drugega, ne moremo odločiti vnaprej. Res je, da v nekaterih družbah, pod nekaterimi pogoji, način razdelitve oblasti v eni razsežnosti, recimo v ekonomski, določa način razdelitve oblasti v vseh ostalih razsežnostih. Ampak trditi, da je katerakoli od dimenzij izvorno določujoča, pomeni izpostaviti se enemu samemu protiprimeru, ki ne glede na svojo običajnost razveljavlja to trditev. Ko posplošujemo, ne moremo reči ničesar drugega, kot da v vseh družbah način produkcije, način prepričevanja in način prisile, to so Weberovski izrazi za ekonomsko, ideološko pa politično-vojaško oblast, recipročno vplivajo druga na druga. To je skratka Weberovska različica očitka ekonomskega redukcionizma. Družba je pač pluralen skupek različnih oblastnih odnosov, ekonomskih, političnih, ideoloških, zato nimamo nobenega razloga, da bi privilegirali lih ekonomske oblastne odnose, kot jih domnevno privilegira marksizem. To privilegiranje si lahko prvoščimo za analizo kapitalizma, bi rekel Weberovci, kjer je ekonomija res glavni vir oblasti, ampak ne moremo si ga pa prvoščiti za analizo praktično celotne človeške zgodovine predkapitalističnih družb, kjer to ni res. No, pa smo pa rekli, da obstaja še druga različica očitka ekonomskega redukcionizma, ta različica je pa to, če moram jaz rekel, poststrukturalistična različica. Poststrukturalisti se strinjajo z Weberovci, da ne moramo in ne smemo privilegirati ekonomskih ali pa produkcijskih odnosov, torej, da ne smemo privilegirati produkcijskega načina, ko preučujemo predkapitalistične družbe in predkapitalistično družbeno življenje, ampak hkrati grejo pa poststrukturalisti dlje od Weberovcev. Rekel bi lahko, da radikalizirajo to Weberovsko trditev oziroma kritiko in celo rečejo, da družba ni sam preplet treh medsebojno neodvisnih in vzajemno pogojujočih oblastnih odnosov, ekonomskih, političnih in ideoloških, ampak rečejo, da je družba pravzaprav neskončno razslojena
in da pravzaprav ni nič drugega, družba ni nič drugega, kot skupek naključnih, bolj ali manj naključnih diskurzivnih praks. To pomeni, da po poststrukturalistih in pa v nasprotju z Weberovci, marksizem ni primeren niti za analizo kapitalizma, kaj šele za analizo predkapitalističnih družb. Efektivno pravijo poststrukturalisti, da moramo marksizem zavreči v celoti, medtem ko bi Weberovci rekli, da ga moramo samo nadgraditi, da je čist primeren za analizo kapitalizma, ampak če ga hočemo uporabljati za preučevanje predkapitalističnih družb, ga moramo pa po njihovem mnenju nadgraditi. No in zdaj to radikalno kritiko poststrukturalisti formulirajo po mojem mnenju iz dveh razlogov. Prvič, poststrukturalisti mislijo, da če uporabljamo ta pojem master, pojem produkcijskega načina, da zapadamo absurdnemu prepričanju, da ekonomija neposredno in mehanično določa celotno družbeno življenje. To bi pomenilo, na primer, da danes v Indiji, kjer, recimo, da se strinjamo, da imamo kapitalizem, ne sme biti nobenih predkapitalističnih religijskih prepričanj, predkapitalističnih norm, predkapitalističnih ritualov in praks in podobno. In zdaj to je jasno absurdno, ker v Indiji je mnogo predkapitalističnih religijskih prepričanj, v Evropi je mnogo predkapitalističnih religijskih prepričanj, praks in institucij, in poststrukturalisti so čisto upravičeno kritični do tako naivnega nazora določanja. Moja teza bo, da marksizem ni tako naiven, ko govori o določanju ekonomije oziroma določanju družbenega življenja z ekonomijo. No, ampak ne glede na to, drugi razlog, zakaj so poststrukturalisti tako radikalni pri svoji kritiki, pa jaz mislim, da je preprosto že omenjeno dejstvo, da po poststrukturalistih družbeno življenje sploh ni strukturirano, sploh ne moramo govoriti o temeljnem strukturnem principu, pa naj si bo to ekonomski ali pa politični ali pa ideološki. Oni bi rekli, da je družba zgolj pluralen skupek različnih diskurzov in da družba nima nobene strukture, vnaprej dane strukture, ki bi obstajala izven diskurza. Družbo stalno delamo to, kar je, skozi lastne diskurzivne prakse. Družbo stalno artikuliramo in torej družba ne obstaja kot nekaj neodvisnega od naše artikulacije, od naših diskurzivnih praks. Iz tega logično sledi, da ne moramo govoriti o nobenem temeljnem strukturnem principu. Prosim. To me spominja šest ta metodološki individualizm, kar zavzemajo te poststrukturalisti. To je zelo dober uvid, namreč ena se mi zdi boljših kritik poststrukturalizma je lih to, da kljub temu, da so sami dost kritični do metodološkega individualizma, bi se jaz strinil s tabo, da zaradi tega, ker zanikajo, da družbo kakorkoli določajo ali pa družbeno življenje kakšne strukture neodvisne od nas, vsaj delno neodvisne od nas, s tem implicitno zapadajo metodološkemu individualizmu, čeprav vsi poststrukturalisti bi se posmehovali individualizmu, neoklasični ekonomiji in podobno. Ampak to je, mislim, to sem tudi zanič govoril glede Foucaulta, da Foucault sam zapada tako metodološkemu holizmu, na primer v nadzorovanju in kaznovanju, pa prvem zvezku zgodovine seksualnosti, kot metodološkemu individualizmu v drugem pa tretjem zvezku zgodovine seksualnosti, kljub temu, da bi sam bil kritičen tako do holizma kot individualizma. Ampak nekaj je, kaj nekdo trdi, nekaj je pa, kaj nekdo dela. Tako da hvala, s tem se strinjam. In do tega še pridemo na šestem srečanju, torej čez dva tedna. No, zdaj, če dam samo en kratek citat, mislim, da ste to morali za današnje srečanje prebrati. Andreja Vezovnik, drugač mislim, da profesorca, če ne asistentka na FDV-ju, na komunikologiji, piše v enem od svojih člankov, da ni, citiram, predobstoječe realnosti, kakršna je na primer ekonomska, ki uravnava produkcijske odnose. Z drugimi besedami, produkcijski način ne obstaja kot nekaj vnaprej danega, nekaj, kar ni ustvarjeno skozi naše diskurze. In podobno trdi tudi Gerrit Stedman Jones, ki mislim, da sem ga tudi dal zabrati par strani, ali sem ga pa vsaj dal v neobvezno literaturo, ko pravi, da družbene strukture nimajo ontološkega statusa, s tem preprosto misel, da ne obstajajo kot nekaj objektivnega in materialnega, torej, da nimajo lastnih vzročnih učinkov, ampak da so zgolj tisto, za kar jih naredijo ljudje v svoji sedanji dejavnosti. In on kot alternativno razlago ali pa alternativno pojmovanje predlaga, da so družbene strukture, na primer razredni odnosi, stanje brezposelnosti ali pa stanje na trgu delovne sile in podobno, to so vse zgolj lingvistične, diskurzivne entitete. Ok, to glede teh dveh različic očitka ekonomskega redukcionizma in teh dveh podzvrsti druge različice očitka ekonomskega redukcionizma. Gremo zdaj naprej k razrednemu redukcionizmu.
Jaz mislim, da obstaja pet vrst, zelo schematično in posplošeno rečeno, pet vrst očitka razrednega redukcionizma. Zelo na hitro bomo šli čez vseh pet zdele in se potem z njimi obadali deloma naslednjič, še bolj pa potem čez dva tedna, ko bomo govorilo marksistični ali pa materialistični teoriji zgodovine. Prvi očitek, pa prva različica je, da politične identitete ne obstajajo vnaprej. Ta je v bistvu zelo povezana s tem, kar smo, o čemer smo lihkar govorili. Torej, politične identitete, na primer identiteta militantnega delavca, ne obstaja, dokler ni politično artikulirana, dokler ni politično izražena skozi diskurz in politično dejavnost. To jasno pomeni, da se nekdo poistovet z razredno identiteto, torej, da je delavc, šele v političnem boju, v izrednem političnem boju in skozi njega. Ne že kar vnaprej, ko je na, marksisti bi temu rekli, strukturnem položaju delavca. Z drugimi besedami, očitek je, da ne moramo reči, da imajo delavci zaradi svojega položaja v družbeni strukturi, na primer v razrednih odnosih, torej dejstva, da so podvrženi sistematičnemu izkoriščanju, da imajo zaradi tega določene materialne interese. Neke interese, ki niso samo izgrajeni v diskurzu, ampak obstajajo zato, ker so na tem družbenem položaju v mreži družbenih odnosov. In ne moramo reči, da imajo te materialne interese, denimo, če govorimo o delavcih, materialni interes, da se izkoriščanje preneha ali pa da se vsaj omili, tega nimajo, dokler tega zavestno in politično ne artikulirajo kot politični akteri, kot člani političnih strank ali pa kaj podobnega. In interesi in z njimi identitete nastanejo šele na ravni diskurzivne politične realnosti, ne obstajajo že kar dani vnaprej. Tole, na primer, piše Gerrit Stedman Jones, o katerem sem ravno kar govoril, citiram. Implicitno predpostavljeno je v marksizmu, da je civilna družba polje na navskrižnih družbenih skupin ali razredov, katerih nasprotujoči interesi bodo našli racionalen izraz v politični areni. Predpostavljeno je, da takšni interesi obstajajo, preden so izraženi, in potem nadaljuje, ampak ne moremo dekodirati političnega jezika, da bi našli prvobitni in materialni izraz interesa, saj je diskurzivna struktura političnega jezika tista, ki sploh spočne in definira interes. Toliko pravi Gerrit Stedman Jones. Naslednja različica očitka razrednega redukcionizma je, da tudi če rečemo, da razredna identiteta obstaja in da ni zgolj produkt naključne politične artikulacije, bi rekli poststrukturalisti, pa tudi Weberovci, da gotovo pa razredna identiteta ni edina identiteta. Torej, obstaja še neskončno število ostalih, enako ali pa celo bolj pomembnih identitet. Spolna identiteta, rasna identiteta, etnična identiteta, religijska, izobrazbena in tako naprej. Nobenega razloga ni, da bi privilegirali razredno. Nobenega razloga ni, da bi predpostavljali, da bojo delavci se identificirali kot delavci, ne naprimer kot člani neke religijske skupnosti ali pa ženska delavka kot človeško bitje, ki je nadvladano strani moških, ne samo strani kapitalistov ali pa kapitalist. Andreja Vezovnik, ki sem je že prej omenil, na primer pravi takole, citiram, Laclauov pojem ljudstva in klasično-marksistično pojmovanje razrednega boja sta v najširšem smislu dva različna načina pojmovanja konstrukcije družbenih identitet. Medtem ko je za marksizem to razredna identiteta proletariata, ki nastopa kot privilegiran družbeni akter, pa se za Laclaua ta identiteta oblikuje hkrati z nastopom političnega trenutka in nastane okrog skupne zahteve. Za razliko od Marksa, Laclau sledeč Gramsciju, ljudstva, pojma ljudstva, ne veže zgolj na ekonomski razred, ampak na razpršeno enotno, na razpršeno količino družbenih političnih identitet. Ok, naslednji očitek ali pa naslednja različica očitka razrednega redukcionizma je, da, in o tej bomo zelo veliko govorili, to pa potem mislim, da januarja, ko bomo o razredni teoriji govorili, je, da razredi danes sploh ne obstajajo več. Ali pa, če obstajajo, so pa vsaj v zatonu, že zadnjih 30 let. To trdijo takšni sociologi, mislim, da bi vam morali biti znani, kot so naprimer Ulrich Beck, Jan Pakulski, Malcolm Waters in pa še nekaj jih je. In o njih bomo res zelo, zelo podrobno govorili januarja. No, ampak za pokušino, takole piše Beck v svoji zelo znani knjigi. Citiram. Dinamika socialno-državno zavarovanega trga delovne sile je družbene razrede v kapitalizmu razredčila ali odpravila. Marksistično mišljeno
vedno bolj stojimo nasproti še nedojetemu fenomenu kapitalizma brez razredov. Danes v Nemčiji že živimo v razmerah onstran razredne družbe, kjer se podoba razredne družbe ohranja pri življenju samo še zaradi pomankanja boljše alternative. Takole pravita Pakulski in Waters v svoji knjigi The Death of Class. Citiram. Strinjava se s stališčem, po katerem se napredne družbe, so napredne družbe, prepredene z nesprejemljivimi delitvami, ki jih proizvajajo neenakost, konflikt in nadvlada. Vendar teh ne moremo več iskati v razredu in vsakršno sociološko ustrajanje, da mora biti razred v našem prvotnem fokusu, bo odvrnilo pozornost od teh pogojev in s tem overalo naše razumevanje sodobnih družbenih procesov. Takole nadaljujeta. Razredna teorija in razredna analiza sta se končali. Za naj je preprosto očitna resnica, da z razredom ne moremo več razlagati velikih družbenih, političnih in kulturnih vprašanj. Konc citata. Ok, naslednji in zelo povezan očitek oziroma različica očitka razrednega redukcionizma je, da mogoče še obstajajo razredi, ampak tudi če razredi obstajajo in tudi če iz tega izhajajoč obstaja razredni boj, pa gotovo razredni boj ni edini družbeni antagonizem. Ne samo, da gotovo ni edini družbeni antagonizem, s čimer mislim, da se moramo seveda takoj vsi strinjati, rekel bi te sociologi, da gotovo tudi ni najpomembnejši, ali pa ni vedno najpomembnejši, in da gotovo ne moremo samo iz njega neposredno, mehanično sklepati o vseh ostalih družbenih antagonizmih, spolni neenakosti, rasni diskriminaciji, etničnem nasilju in podobno. Obstaja namreč še neskončno število teh drugih, enako ali pa celo bolj pomembnih, za nekatere ljudi bolj pomembnih, antagonizmov, o katerih sem nekaj govoril, o katerih ne moremo sklepati na podlagi razrednega boja. Takole na primer piše Giddens v svoji kritiki, ki sem jo že omenil. Citeram. Nekatere temeljne oblike izkoriščanja niso nastale niti v kapitalizmu, niti na podlagi bolj splošnih razrednih delitev. Po mojem mnenju obstajajo tri glavne osi tovrstnega izkoriščanja. To so izkoriščevalski odnosi med državami, predvsem tisti, ki se tičejo nadzora nad sredstvi nasilja, torej prvič pravi, da so od razrednega boja avtonomni in enako pomembni, predvsem tisti izkoriščevalski odnosi, ki se odvijajo med državami, in se tičejo nadzora nad sredstvi nasilja, drugič izkoriščevalski odnosi med etničnimi skupinami in pa tretjič izkoriščevalski odnosi med spoloma. O tem sem jaz v bistvu lih kar govoril. O podobno pravi Steve Rigby, en Giddensov kolega, webrovski sociolog. Citeram. Točno zato, ker družbene neenakosti ne moremo preprosto enačiti z razredno neenakostjo ali je zreducirati na njo, moramo marksistično analizo, ki nam je sicer ni treba zavrniti, pospremiti s teorijo ekskluzivizma. To je moj nekoliko slab prevod tega, čemur se v angleščini pravi closure theory. To je v webrovski sociologiji, je to dosti pomembno. Tisti, ki berete webrovsko sociologijo, boste za to vedeli. Jaz sem to nerodno preveril kot teorijo ekskluzivizma. Ni važno, kaj to pomeni. Skratka, kar je važno je, da Rigby trdi, da moramo marksistično analizo, ki nam je sicer ni treba zavrniti, pospremiti s teorijo ekskluzivizma, in če nadaljujem s citiranjem, pristopom, katerega izredna izhodiščna točka je trditev, da obstajajo rasne, religijske, etnične in spolne delitve kot pojavi si generis. Pojavi, ki jih ne moremo zreducirati na vzroke, ki izhajajo iz družbenega produkcijskega načina. Ok, in zdaj še zadnji, mislim, da je zadnji, zadnja različica očitka razrednega redukcionizma je pa, da to se pa še nekaj časa ne bomo ukvarjali, ampak tudi do te pridemo tekom našega seminarja, da razredni boj tudi če obstaja in tudi če obstajajo razredne delitve in podobno, razredni boj gotovo ne more biti edini mehanizem, kot sem na začetku rekel, spomnite se, da je v marksizmu, edini mehanizem zgodovinskih prehodov, torej prehodov iz ene družbe v drugo, naprimer iz feudalizma v kapitalizem, iz sužne lastniške antične družbe v feudalistično družbo in tako naprej. Marksisti torej pravijo, da je, spomenili se boste Marksa in Engelsa iz komunističnega manifesta, da je zgodovina človeštva preprosto zgodovina razrednih bojev. Webrovci pravijo, da sicer je razredni boj doskrat kar pomemben in lahko je tudi v nekaterih zgodovinskih trenutkih najpomembnejši dejavnik prehodov iz ene družbe v drugo, ampak
hkrati pa dodajajo, da tega gotovo ne moramo trditi naprej na ravni teorije, kot to počnejo marksisti, in pa da ne moramo reči, da bo vedno tako. In če pogledamo nazaj v zgodovino, lahko zelo hitro vidimo, pravijo Vebrovci, da je bilo zelo malkrat tako. Zelo malkrat so bili razredni boji tisti mehanizem prehoda iz ene družbe v drugo. V konkretnem primeru prehoda iz feudalistične družbe v kapitalistično, bi Vebrovci lahko celo rekli, da razredni boj sploh ni bil pomemben, niti mal. Veliko pomembnejši so bili drugi, dozdevno ločeni ideološki in politični procesi, naprimer kalvinistična etika posebej ali pa krščanstvo nasploh kot kot temu pravi Michael Mann, mehanizem družbene pacifikacije, torej mehanizem družbene pomiritve, tisto, kar je te predkrščanske barbarske pohode in barbarska ljudstva tok pomiril, ko so bili podrejeni krščanstvu in so ga osvojili, tok jih je pomiril, da so lahko začeli razvijati svoje civilizacije in da se niso sam pobijali med seboj. Na takole denimo piše Michael Mann. Citiram. Z ozirom na vznik kapitalizma je bila vzročna vloga krščanstva kot normativnega sistema spregledana. Ne gre le za to, da je psihološki vpliv njegovih, torej krščanskih, doktrin podkrepil kapitalizem, kot to trdijo vebrovski pristopi k problemu, da se skuša manj distancirati od vebrovskih pristopov, marveč gre tudi za to, da je krščanstvo omogočilo normativno umiritev v dirkemovskem smislu. Tle bi jaz rekel, da manj, ki je drugač zelo pomemben kritik dirkema, Parsonsa, Altiserja in skratka metodoloških holistov, manj ima tukaj svoj lasten trenutek metodološkega holizma, ko se sklicuje na Dirkema in ko govori o krščanstvu kot o neki vsemogočni sili, ki pa kar nekak nas je vse pomirila in smo jo popolnoma internalizirali vsaj na ravni nekaterih polreligijskih doktrin. Ideja je skratka, če pa vzamem, da prehodov iz ene družbe v drugo ne moramo zreducirati na razredni boj. Takole še enkrat pravi na primer Mann. Citeram. Videli bomo v svojem magnum oposu, svoji neovebrovski historični sociologiji, delu, ki sem vam ga že dal zabrati, mislim, da lih za to srečanje. Videli bomo, da razredi na vkljub svoji pomembnosti niso motor zgodovine, kot je verjel Marx. Podobno piše Runciman. Marx se je motil, ko je v razredih videl ključnega protagonista družbene evolucije, tako kot se je motil Spencer, ko je to vlogo podelil posameznikom. Ok, zdaj, če gremo naprej na tretji očitek, oziroma če preskočimo tretji očitek marksizmu, očitek funkcionalizma, o njem bomo govorili na naslednjem srečanju in se opravičujem očitek metodološkega holizma, smo že o njem dovolj govorili in gremo kar k četrtemu, to je pa očitek funkcionalizma. To je očitek, da je marksizem kot sociološka teorija funkcionalistična sociološka teorija. Tisti, ki niste sociologi, se verjetno to ne zdi nič zelo grešnega, tisti, ki pa ste sociologi, pa veste, da ena psovka v sociologiji je gotovo to, da si funkcionalist. In to očita Giddens, na primer, tako Marksu kot Altiserju. Zdaj, podobne očitke funkcionalizma, marksizmu, kot jih je formuliral Giddens, jih je iz bolj naklonjene perspektive formuliral tudi tako imenovan analitični marksist Jon Elster. Mislim, da sem vam tudi dal eno njegovo dost monumentalno in v nekaterih pogledih zelo problematično, ampak hkrati razsvetljujoče delo Making Sense of Marx iz leta 1985 zabrat. On v tem delu pravi takole, glede funkcionalizma in marksizma. Citeram. Marksistični družbeni znanstveniki običajno razlagajo vsako dano institucijo, politiko ali vedenje, tako da najprej iščejo razred, katerega objektivnim interesom služijo te institucije, politike ali vedenja, nato pa te pojave razložijo s sklicevanjem na te interese. Oziroma, pogosto predpostavljajo, da vsi družbeni pojavi služijo interesu kapitalističnega razreda, nato pa iščejo ustrezen način, na katerega bi to predpostavko lahko potrdili. In problem s takšnimi funkcionalističnimi razlagami, pravi Elster, je, da, citiram naprej, golo dejstvo, da pojav služi razrednemu interesu na nek način, ni razlaga tega pojava. Drži, da denimo notranji razkoli delovskega razreda služijo interesu kapitalističnega razreda, ampak na podlagi tega ne smemo sklepati, da ti razkoli obstajajo zato, ker imajo ta učinek. Če to storimo, pozabimo na pomembno razliko, o kateri je govoril Zimmel, razliko med tertius gauden in divide et impera, oziroma v malo bolj razumljivem
smislu, za nekoga je spor med njegovima sovražnikoma lahko koristen, a ni nujno, da je sam povzročil ta spor. To je skratka očitek funkcionalizma. Marksisti prevečkrat razlagajo različne družbene institucije, različne družbene pojave, tako da rečejo, X obstaja zato, ker služi Y-u. Pričemer Y seveda pomeni običajno ali kapitalistični produkcijski način ali pa kapitalistični razred, vladajoči razred. Ok, peti očitek je, in še 10 minut pa smo zaključili, peti očitek marksizmu, pa historičnemu materializmu je, da je teleološki, da je marksistična, materialistična, kakor hočete, teorija zgodovine teleološka. Kritiki pravijo, da je teleološka, ta teorija zgodovine iz dveh razlogov. Prvič, teleološka je zato, ker pravi, da se lahko zgodovina odvija ali pa napreduje zgolj po rigidni ternici produkcijskih načinov. Z drugimi besedami, celotna človeška zgodovina preprosto mora iti po vnaprej zastavljenem, vnaprej razodetem teru, po vnaprej zastavljeni poti. Od prvobitnega komunizma, v tej klasični marksistični schemi, od prvobitnega komunizma, oziroma malo manj tehnično rečeno, lovsko-nabiralniških skupnosti, pa prek tributarnih starih antičnih imperijev, pa potem do suženskih družb in pa prek feudalizma in kapitalizma, končno k socializmu in komunizmu. Drugič in povezano s tem, kritiki pravijo, da marksistična teorija zgodovine, da je teleološka, zato, ker predstavlja vznik socializma in komunizma ali pa socialistično revolucijo kot naravni cilj človeške zgodovine. Vsa človeška zgodovina se nujno pomika k temu cilju, ki je komunizem. In komunizem bo tudi konec človeške zgodovine. Po komunizmu ni ničesar, ne? Nobenega novega produkcijskega načina ni. Z komunizmom se more človeška zgodovina končati. In šesti in zadnji očitek, in potem zaključam, gremo lahko k razpravi. Šesti in zadnji očitek, ključni, najpomembnejši, najvplivnejši, najbolj širok, najbolj razširjen očitek marksizmu v sociologiji pa filozofiji je očitek tehnološkega determinizma. Ta očitek se nanaša na to, čemur pravim sledeč nekaterim marksistom, kanonska različica historičnega materializma, ki jo Marx pa Engels najprej nastavta, orišeta v nemški ideologiji, v enem njunem zelo zgodnem delu iz 40-ih, kjer sledeč Marksu, sledeč Adamu Smithu predstavlja to svoje pojmovanje zgodovine. Marx je pa potem kasnej, leta 1859, spet zelo znano, zelo razupito nakaže v predgovoru k prispevku k kritiki politične ekonomije. Gotovo ste tisti, ki ste sociologi tukaj, to vsaj v odlomkih brali pri kakšnem predmetu, ta predgovor k prispevku k kritiki politične ekonomije. Zdaj, jaz ne bom toliko zdaj govoril, kaj točno je kanonska različica historičnega materializma. Lahko rečem samo, da bomo o njej zelo natančno razpravljali čez 14 dni. Lahko pa dodam, da je problem tukaj, problem, ki ga identificirajo kritiki, ta, da ta kanonska različica historičnega materializma pripisuje človeškim agencom nek nadzgodovinski, univerzalen interes, da razvijajo produktivne sile, da razvijajo stroje, orodja, produkcijske tehnike in podobno, in da zato ta kanonska različica historičnega materializma prikazuje človeško zgodovino kot naravno napredovanje od, že prej omenjeno napredovanje, od tehnološko manj razvitih, najmanj razvitih družb k tehnološko najbolj, oziroma bolj razvitim družbam. In jasno, ključni problem tukaj je, da to tehnološko napredovanje v kanonski verziji historičnega materializma ni zgolj verjetno, ampak je absolutno nujno. Kot sem že na začetku tega srečanja omenil, ne more se zgoditi regresija. Vsak naslednji produkcijski način mora biti nujno bolj tehnološko razvit od prejšnjega. In bomo na tistem srečanju čez 14 dni tudi govorili o tem, če komu to že zdaj ni jasno, zakaj bi moral biti tako, zakaj ta kanonska različica historičnega materializma tako ustraja pri tem, da mora biti vsak produkcijski način, naslednji produkcijski način bolj razvit od prejšnjega. To in namreč podeljuje ogromno razlegalno moč. Ki jo sicer nažalost lahko zelo hitro falsificiramo z pogledom v empirično zgodovino, v preteklost, ampak če bi ta teorija zgodovine držala, bi imela ogromen, bi bila zelo zanimiva, tako bom rekel.
Z drugim besedami, vsak nov produkcijski način mora biti nujno bolj tehnološko razvit od prejšnjega in sploh se ne bi zgodila tranzicija v nov produkcijski način, če ne bi produktivne sile dozorele, če se ne bi razvile, če ne bi produktivnost toliko zrasla v stari družbi, da bi preprosto morala dati prednost oziroma priložnost novi družbi. Ok, zdaj to je to od teh šestih sklopov ključnih, najpomembnejših, najvplivnejših očitkov marksizmu. Za zaključek bi sam poudaril dvoje. Jaz prvič mislim, kot je verjetno jasno mnogim tukaj, da noben od teh očitkov, grobo rečeno, ni uspešen. Da lahko razvijemo, rečemo temu, sodobno različico historičnega materializma, ki jo, oziroma katere izhodišča si sposodimo od Marksa, predvsem iz Kapitala pa iz Grundrisse in damo na stran nemško ideologijo, bedo filozofije, pa komunistični manifest, ki sta, kot bomo videli, res kriva teh grehov, o katerih govorijo kritiki. No, ampak skratka, da damo te knjige na stran, da vzamemo Grundrisse in Kapital, prvi, predvsem prvi pa tretji zvezek Kapitala v roke, pa Marksove politične tekste, in da lahko razvijemo skupaj z, da si, če si sposodimo še nekatere sodobne sociološke, metodološke prijeme, pristope, orodja, da lahko razvijemo, rečemo temu, sodobno verzijo historičnega materializma, ki ubeži praktično vsem tem očitkom oziroma odgovarja na nje na preprečljiv način in ki ima hkrati večjo razlagalno moč ali pa vsaj enako v nekaterih pogledih kot njegovi ključni tekmeci, za katera bi jaz rekel, da sta to predvsem Weberovska, neo-Weberovska historična sociologija, ki se je začela razvijati v 80-ih in pa poststrukturalizem, ki se je pravzaprav tudi začel razvijati v 80-ih ali pa je zares zacvetel v 80-ih. No in pa drugič, hkrati bi takoj dodal, ker me kdaj kolegi pri tem okarajo, da je narobe ali pa naivno reči, da, na primer, če vzamemo za primer Giddensovo kritiko iz leta 81, Giddensovo kritiko historičnega materializma, ne vem, da je Giddens pač bil tok neumen, da ni šel brat Grundrisse pa Kapitala ali pa da ni upošteval teh sodobnih marksistov, ki so razvijali to, če smo rekli, sodobna različica historičnega materializma v 80-ih, da je preprosto neumen, da se bori proti slam na temu možu, da se marksisti nikoli tak niso tega rekli, o čemer kar napada Giddens. Jaz mislim, da to absolutno drži. Torej, da drži, da Giddens ni tako naiven, da bi napadal slam na tega moža. Velik del tega, kar Giddens napada v svoji knjigi Contemporary Critique of Historical Materialism in tudi ostali bolj resni, bolj sofisticirani kritiki historičnega materializma, je bilo vsaj delno utemeljeno, vsaj v nekaterih zgodovinskih trenutkih. Velik del tega, kar Giddens in ostali kritiki marksizma kritizirajo, ko govorijo o marksizmu, je marksizem, na primer, mladega Marksa, marksizem marksistov iz druge internacionale, kot so Karl Kautsky, Georg Plekanov, ali pa, na primer, tudi Georg Lukács, in pa nekateri celo sodobnejši marksisti, kot je Louis Althusser in še kar nekaj jih je. Skratka, ko ti kritiki kritizirajo marksizem, jaz mislim, da je preveč naivno, preveč enostavno reči, da to, kar kritizirajo, itak nikoli ni obstajal in nikoli ni imel nobenega vpliva. To, kar kritizirajo, je obstajal in je imel kar dobršen vpliv in obstaja razlog, dober razlog, zakaj so ti kritiki marksizma kritizirali ta marksizem, kakršenkoli je že bil. In kakorkoli že lahko rečemo, da ne glede na to, da lahko rečemo danes, da ta marksizem gotovo ni vse, kar obstaja, niti najboljše, kar ima na voljo, kar lahko ponudi marksistična tradicija danes. S tem bi zaključil, tako da zdaj pa imamo še pravzaprav 45 minut časa, kar je idealno in bi prosil vas, da na eni strani poveste, če je bloke od tega, o čemer sem govoril, nerazumljivo, na drugi pa, če sami predlagate še kakšen očitek historičnemu materializmu, kakšno kritiko historičnega materializma, do katere ste sami prišli mogoče, ali pa do katere ste prišli z prebiranjem kakšnih socioloških tekstov, ali pa kar se vam je zdaj porajala ob poslušanju tega, o čemer sem govoril, da jo mogoče vključimo v kurikul, v naslednje srečanje in da poskusimo tudi na njo odgovoriti.
Tako da prosim, kar pač, če dvignete roko, ali če imate kaj zapovedati o tem srečanju, ali če imate tudi kakšno vprašanje za naslednja srečanja, če kaj ni jasno, če sem bil preveč kriptičen glede tega, kaj bomo na naslednjih srečanjih delali, ali pa če bi radi sami dodali kaj temu, kar sem jaz zdaj le povedal. Če bojo kakšna vprašanja, bi najprej prosil, da se omejimo na to, ker bomo govorili, bomo poskušali odgovarjati na te kritike in bomo govorili o pomankljivostih teh kritik. Na naslednjih srečanjih bi se mogoče zadržali danes in verjamem, da marsikdo od vas hoče povedati, kje vse so te kritike zgrešene, ampak dajmo o tem raj na naslednjih srečanjih govoriti, če pa ne bo nobenega vprašanja glede tiste prve teme, prvega sklopa, ki sem ga predlagal, pa seveda lahko tudi danes malo nastavimo ideje, zakaj vse bi bile te kritike problematične ali pa zakaj vse se vi ne strinjate z njimi. Tako da prosim. Če se vam pa ne da, če je pa predlog to, da gremo domov, super Ivan, lahko gremo pa tudi jasno domov, reci. Meni se predvsem zdi zanimivo, oziroma bi pač polemiziral z pristopom, ki si se ga lotil. Aha, ok. Da si rekel, bomo predstavili historični materializem skozi kritike le temu. Odgovore na kritike. Tako. V bistvu, kar s tem narediš, je nekako daš meščanski sociologiji nekako pobudo in tudi to možnost, da v bistvu zastavi diskurs, ko govoriš o historičnem materializmu. Ne? Na nek način v bistvu postaviš historični materializem skozi pač neke meščanske oči. Zdaj, misliš, da je kljub temu možno priti do, do nekega historičnega materializma, ki bo pač sposoben narediti pač res za meščansko sociologijo? Ja, zdaj, prvič, jaz mislim, da je ta izraz meščanska sociologija, ki je sicer dosto v cirkulaciji v marksističnih krogih, bil in je še vedno, mislim, da je bolj problematičen kot neki, kar bi nam pomagal pri razumevanju in to mislim, nočem biti le preveč polemičen, ampak iz enega samega, mislim, dosti banalnega razloga in to je, in celo mogoče bi se strinil, da je treba opustiti tudi ta izraz meščanska ekonomija. Namreč, kljub temu, da je upravičeno, naprimer, da je Marx vsaj iz polemičnih razlogov v svojih tekstih govoril o Smithu pa Ricardu kot o meščanskih političnih ekonomistih. Namreč, jaz mislim, da čistko na najbolj splošni ravni in o tem se lahko pogovarjamo, to je tudi zanimivo z vidika historičnega materializma na naslednjih srečanjih, je problematično enačenje meščanstva in priznam, da je to tudi Marx delal in glede tega ga je treba karati, meščanstva ali pa buržoaznosti s kapitalističnostjo. Marx slavno sploh v nemški ideologiji pa v komunističnem manifestu govori o francoski revoluciji kot o buržoazni revoluciji in o kapitalizmu kot o sistemu, kjer vlada buržoazija ali pa skratka, daje nam občutek, da lahko izmenjujoče uporabljamo izraze buržoazija, kapitalistični razred, ali pa celo kapitalizem, buržoazni sistem, ali pa po analogiji sociologija, ki legitimira kapitalizem, karkoli že to je, ali pa če sploh obstaja, in buržoazna sociologija. Zakaj je to problematično? Zato, ker, kot upam, da bomo videli, da bo čas za to, je v bistvu narobe misliti, da je meščanstvo ali pa trgovstvo, to, kar sta dve definicijski značilnosti buržoaznosti ali pa buržoazije, da ima ta meščanstvo ali pa trgovstvo kakršnokoli vezo s kapitalizmom. Namreč, jaz mislim, sledeč šoli, marksistični šoli, ki je recimo, da ste jo utemeljila Robert Brenner pa Ellen Meixenswood, ki se ji velikokrat pravi politični marksizem, jaz mislim, da ni res, da je, na primer, izkupiček francoske ali pa angleške revolucije bil kapitalizem. Jaz mislim, da v Angliji seveda je leta 1648 kapitalizem obstajal, ampak ravno to pomeni, da buržoazna revolucija 1648 ni bila kapitalistična revolucija, bila je lahko rečemo buržoazna, torej, da so jo vsaj delno vodili meščani in trgovci, ampak kot pravim, meščani in trgovci niso kapitalisti. Meščani in trgovci so lahko kapitalisti, ampak meščani in trgovci so obstajali tudi v predkapitalističnih družbah in tam niso vloge kapitalistov igrali.
kaj bi potem jaz, kako bi razumel razliko med kapitalistom pa meščanom ali pa kapitalistom in pripadnikom buržoazije, tako da kapitalist je nujno nekdo, ki je na eni strani upet v izkoriščevalski odnos z delavcem, na drugi strani pa v konkurenčni odnos z drugimi kapitalisti. Torej, ključen je tukaj pojem tržne konkurence. Medtem ko za meščane in trgovce to ne velja. In ne samo to, marsikateri sodobni marksistični zgodovinarji so pokazali, da je bilo meščanstvo v francoski revoluciji, v angleški revoluciji, torej ta buržoazija, predstavlja zelo majhen del. In da v vsakem primeru, takrat v buržoaznem razredu, če bi mu lahko tako rekli, to razredu meščanov in trgovcev, leta 1789 v Franciji ni bilo kapitalistov, oziroma bilo je 10% tega, čemu bi lahko rekli protokapitalisti. V vsakem primeru, na koncu 18. stoletja, pa začetku 19. stoletja v Franciji ni bilo kapitalističnih lastninskih odnosov in o tem Marx piše v 18. Brumeru, obstajale to, čemu pravi small peasant property ali pa small peasant production, kjer so imel razprašene kmete, ki so proizvajali za svoje subsistenčne potrebe, potem si imel pa absolutistično monarhijo, ki je prek davkov jih izkoriščala. Skratka, ni bilo kapitalizma, ni bilo tržne konkurence. No, ampak, če se vrnem iz te digresije, jaz mislim, da je bolj ofuskatorno, bolj zamegljujoče, kot kaj drugega govoriti o meščanski sociologiji, ne samo iz tega teoretskega, zelo eruditskega razloga, ampak tudi iz bolj pragmatičnega razloga. Naprimer, jaz ne vem, kaj pridobimo, razen zelo rokohitrsko delegitimacijo, če rečemo Giddensu meščanski sociolog. Ne sem, da ne vem, kaj pridobimo s tem, ne spoh, zakaj bi mu rekel meščanski sociolog. Gotovo je Giddens, glede na to, da je lord, gotovo je nekdo, ki bi lahko rekel, da je blizu kapitalističnega razreda ali pa meščanskega razreda, če sprejmeš mojo dihotomijo med meščanstvom in kapitalističnostjo. Gotovo je on, Giddens, hot sem reč Blair, boste vedeli zakaj, gotovo je tudi podperil Blaira in mu v 90-ih skušal, pa potem 2000-ih skušal celo ponekod teoretsko mu dajati v nekaterih člankih, legitimnost Blairovemu third way. Ampak gotovo pa, spoh, če si bral to njegovo kritiko historičnega materializma iz leta 81, ne moramo reči Giddensu, da je meščanski sociolog. Ne sam, da Giddens ni tam nek reakcionarni, liberalni kritik Marksa, Giddens na začetku v uvodu, ali pa celo v predgovoru, pozabil sem kaj, reče, jaz nikakor ne mislim pokopati Marksa, nikakor se ne uvršča med antimarksiste, jaz mislim, da ravno zato, ker so Marksovi uvidi glede kapitalizma popolnoma korektni, da jih moramo nadgraditi z nekaterimi drugimi sociološkimi uvidi, ko govorimo o predkapitalističnih družbah. Nekateri Marksovi kritiki, in Giddens je gotovo eden od teh, so izjemno konstruktivni, izjemno naklonjeni in jaz mislim, da so res intelektualno odgovorni, da ne delegitimirajo Marksa in ker ja, neumen je bil ekonomski redukcionista, nekaj, ampak se res trudijo spoprijeti z nekimi ambivalentnostmi in protislovi, ki obstajajo v Marksovem magnum opusu in skušajo za voljo Marksa in marksizma ga nadgraditi. No, glede na to, kar sem rekel, še vsem mislim, da tudi poststrukturalistom, ne moramo reči, buržoazni sociologi iz teh istih dveh razlogov. Na eni strani so to radikalci. Na eni strani so to radikalci, ki sovražijo kapitalizem in bi ga radi uničili in so celo včasih implicitno socialisti, na drugi strani, hkrati so pa seveda antimarksisti, no, ampak na drugi strani pa tudi ne vem, kaj pridobimo in to je mogoče, bom s tem končal, to je mogoče ključno, ne vem, kaj pridobimo s to oznako. Teda v najslabšem primeru ali pa v najboljšem primeru bi se strinil s tabo, da lahko govorimo o buržoaznih sociologih, ampak gotovo ne v teoretskih delih, gotovo ne v resnih razpravah z njimi, z buržoaznimi sociologi, ker to samo brez veze antagonizira razpravo, pri kateri je itak, evo, bom zanašno rekel, zgodovina na naši strani in lahko z lepo mernimi, racionalnimi teoretskimi argumenti pokažeš, da ne drži to, kar buržoazni sociologi pravijo. In v vsakem primeru, če dam sam še en zelo enostaven razlog, zakaj mislim, da upravičem svoj pristop, zakaj se splača soočiti z njimi,
Prvič zaradi tega, ker če bi to več delali, če bi to naši sociologi, profesori na FF-ju in drugod delali, torej če bi rekli, ne samo to, kar ponovat delajo, ali nekritično, dogmatično zagovarjanje Marksa, brez da bi se soočili z nekaterimi resnimi problemi, ki obstajajo v marksizmu in historičnem materializmu, empirični problemi, ali pa na drugi strani, da absolutno zanikajo Marksa in da je brez veze in to je vulgarno, kar dela večina, priznam. Namesto da bi ta dva ekstrema zavzemali, bi bilo veliko bolj pametno, če bi naredili to, da bi študentom predstavili, lejte, v sociologiji marksizem gotovo ne prevladuje, prevladujejo neki drugi teoretiki, ki pa so zelo problematični. Obstajajo tudi kritike, resne kritike historičnega materializma v sociologiji, ampak dajmo jih pogledati, dajmo se soočiti z njimi in raziskati, a so ustrezne ali ne. Jaz mislim, da se to da narediti ravno zaradi tega, ker in glede tega so se že z Jašo nekaj pogovarjala in upam, da se bo še, ravno zaradi tega, ker kljub temu, da obstajajo zelo pomembne metodološke razlike med različnimi sociološkimi paradigmami in se strinjam gotovo tudi, se to je z metodologijo povezano, ontološke in epistemološke razlike med sociološkimi paradigmami in torej tudi historičnim materializmom, pa vsem mislim, da so premostljive v tem smislu, da ti lahko preučuješ na eni strani razlagalno moč različnih teorij, teorij, ki imajo različne predpostavke, tako da se vprašaš, ne, seveda jih ne moreš primerjati, jasno, ker so nekome zrobili, ne, ampak lahko pa narediš to, da ugotavljaš, kaj vse je zmožna neka teorija empirično razložiti in koliko je teoretsko konsistentna sama zase, znotraj svojih predpostavk, kaj vse je zmožna razložiti druga teorija znotraj svojih predpostavk in potem primeraš iz kupička, ali ena teorija lahko razlaga 15 fenomenov, medtem ko jih druga lahko 20. In kako teoretsko konsistentni sta obe. To je prva stvar, ki jo lahko narediš. No, ampak druga stvar, ki jo lahko narediš, je pa ta, da se vprašaš o legitimnosti predpostavk samih, da se vprašaš o kako verjetne, kako ustrezne so, glede na to, kaj vse vemo o svetu, so predpostavke posameznih socioloških paradigem. Se strinjam s tabo, da to ni lahko. Se strinjam s tabo tudi, da jaz na primer mislim, da je očitek, da je da razredni boj ni edini mehanizem zgodovinskih prehodov, jaz mislim, da je popolnoma naiven. V tem smislu, da spregleda, kaj je sploh definicija razrednega boja in vloga razrednega boja v marksizmu. In bi lahko rekel, mislim, a ste resno sploh se ukvarjali z marksizmom, preden ste ga kritizirali. Jaz to sicer mislim, ampak, a je res, a sem kaj dobrega naredil, če nekomu, ki ne pozna marksizma, to rečem in se samo zgražamo nad temi kritiki, ki po mojem mnenju tako narobe razumejo ta pojem razrednega boja, ali naredimo nekaj več, če povemo, kaj je ta kritika, zakaj je bila velika verjetnost, da bojo ti kritiki prek te kritike narobe razumeli pojem razrednega boja v tem konkretnem primeru in zakaj pravzaprav ne drži to, kar pravijo, torej, da so čist narobe razumeli definicijo. Jaz sam mislim, da vse pridobimo in nič ne izgubimo, če naredimo takšno soočenje. Mislim, da v očeh tistih, ki že niso na naši strani, ki niso marksisti, ki niso socialisti, da s tem samo pridobimo legitimnost in da na tak način celo lahko koga prepričamo, hkrati pa celo s tem ustrezamo nekim akademskim kriterijem, katerim ne bi pretendirali in glede katerih ne bi se vsaj delno strinjali. Skratka, nismo dogmatični, ampak rečemo to, kar je konc koncev Marx rekel v kritiki Hegelove pravne filozofije. In to je, da je treba izvajati kritiko, neizprostno kritiko vsega obstoječega. Jaz bi dodal in Marx bi gotovo tudi dodal oziroma je imel v mislih to, ko je pisal, ko je pisal te vrstice, bi dodal jasno tudi Marksa in marksizem sam. Naloga marksistov, če koga je, da izvaja neizprostno kritiko vsega obstoječega, torej tudi kritiko same sebe. Na ta način je konc koncev marksizem se izkazal za tako dinamično, za tako živo tradicijo, teoretsko tradicijo v preteklem stoletju, ko je iz dost nekih naivnih nazorov vsaj v nekem delu pršil do res, ne vem, če berete pač to, kar se zdaj, kar je zadnjih 20 let v zgodovinopisju pa v historični sociologiji, pa v mednarodnih odnosih, te razprave med na eni strani neovebrovskimi sociologi, marksisti pa
Torej, neoliberalci, marksisti, pa znotraj marksistov med enimi, rečemo, bolj trockistično nagnjenimi marksisti in drugimi bolj politično marksistično nagnjenimi marksisti, torej temi, ki sledijo Robertu Brennerju pa Ellen Majksenzud. Te polemike so izjemne. Stopna sofistikacije in razdelanosti empirične in teoretske je meni je pač tako neverjetna. No? In če to delaš, to, kar oni delajo, jaz mislim, da lahko tudi znotraj akademije dobiš legitimnost in spet takoj se strinjam s tabo, da je to lahko problematično. Akademija je v veliki meri tudi prisilni jopič in podobno, ampak če to reflektiraš, se lahko izogneš tem problemom, hkrati pa narediš marksizem takšen, predstavaš na tak način, da dobi legitimnost tudi v prostorih fakultete, kjer moramo priznati, je na koncu, kar je na koncu prostor, kjer se valijo študentje in kjer gotovo lahko marksizem in tudi zgodovinsko gledano je vzniknul in se prijel. Tako da to bi bil moj dolg odgovor na to vprašanje. Če imaš ti še kakšno repliko na to, lahko tudi pol zuni na čiku, ali pa če imaš še kdo kaj druzga, imamo še verjetno pol ure, ja, še pol ure imamo. Glede tega, kar sva lihkar zdaj z Ivanom načela, nisem s tem svojim dolgim odgovorom mislil zaključiti razprave, ali pa glede tega, o čemer sem jaz prej govoril, prosim, drgač pa pozen je že, lahko tudi gremo, a Matej? V bistvu si malo že sam začel zdaj in si rekel v bistvu, da sta dva pola nekako vrednotiška. Ena je, da se v bistvu samimi temi predpostavkami v bistvu z metodologijo, ne, z osnovo ukvarjam in njo vrednotiš, ampak potem pa seveda na drugi strani tudi, ko že izdelaš neko teorijo z tem, kako je empirično močno. Ne. In v bistvu se vprašajem bolj enostavno, kje se tebi zdi, da je fokus v bistvu, oziroma mogoče tudi v sklopu svojih predavanj. Sploh glede na to, da smo, jaz bi rekel vsem, čeprav sta bile dve predavanji, se kar tako dosti hiter v bistvu ukvarjali z metodologijo, pa saj jaz mogoče se to, ker sem samo obvezno literaturo še delal, ne. Čeprav se mi zdi smiselno mogoče ta zaključek, ki se ga ti potegnil, pa ne bi rekel, da je mogoče res tako močen, da bi bilo samo to dovolj, da bi rekel, ok, to je pa tam. Ja, ok, glede tega zadnjega, jaz ne mislim, da lahko na seminarju mojem ali kateremkoli drugem razodanem absolutno resnico ali pa da lahko na prepričljiv način razodanem absolutno resnico, če jo že lahko. Tako da je gotovo, če ti to, mislim, hvala Bogu, jaz bi se zelo ustrašil, če bi ti rekel, da si po dveh urah mojega blebetanja pa 15 straneh metodoloških tekstov se odločil za eno od metodologij. Jaz mislim, da moraš pač provizionalno in probabilistično kot znanstvenik se odločiti, torej za enkrat se mi zdi to najbolj prepričljivo, zdaj moram pa naprej raziskovati in takoj, ko se mi ne bo zdel več, bom ovrgu to in šel naprej na nekaj druzga. Tako da, ja, hvala Bogu, da ti ni bilo to prepričljivo in zdaj jaz bi svetoval bi ti in vsem ostalim, da če vas to zanima in si rečete, ok, sej načeloma se je zdel kar legit, ampak ni bilo pa čist najbolj prepričljivo v tistih dveh urcah razložen, je, da narediš nekaj podobnega, kar sem jaz in verjetno marsikdo tukaj naredil in to je, da pač se posvetiš večletnemu študiju, vsak dnevnemu študiju teh stvari, ker drugač ne bo preprečljivo, tudi meni še vedno ni, po dveh letih študija tega mi ni popolnoma preprečljivo, to do česar sem pršel in stalno odkrivaš nove stvari. No, ampak glede prvega pa bi mogoče odgovoril z enim primerom in s tem bom tudi na Ivanovo vprašanje še enkrat odgovoril, mogoče bolj lucidno. Če vzamem sam za primer to, če mora se reče, v marksizmu pa tudi v zgodovino pisil bolj nasplošno Brennerjeva teza. V 80-ih letih je Robert Brenner, marksist, zgodovinar, je rekel, da prevladujoči zgodovinarski zgodovinopisni modeli razlage prehoda iz feudalizma v kapitalizem ne morejo narediti tega, kar so si sami zastavili. Prevladujoča modela sta bila, in bo probil čim bolj hitro glede tega, ker bomo o tem na dolgo govorili na enem od naslednjih srečanj, prevladujoča modela sta bila to, če mora se rekli, komercializacijski model, pa Malthusovski, demografski model. Zelo enostavno rečeno, komercializacijski model je rekel, in to nekateri marksisti so se s tem strinjali, Marx v nemški ideologiji, pa v komunističnem manifestu, Immanuel Wallerstein, Giovanni Arrighi in mnogo je še takih marksistov. Te marksisti so sledeč Smithu, zato je
Brenner kritiziral kot neosmitovske marksiste, so trdili, da je do prehoda iz feudalizma v kapitalizem prišlo preprosto zato, ker so trgovalne prakse se tok razširile, tok ljudi je trgoval, da je tok bogatstva se je nabral, tok imperialnih kolonialističnih pohodov je bilo, v Južno Ameriko pa Severno Ameriko, da preprosto so ljudje začeli to investirati na produktiven način, na kapitalističen način. Druga razlaga, to je zelo schematično rečeno, druga razlaga je bila Malthusovska. Ta je v ne-marksističnih krogih prevladovala, logično, glede na to, da je bil Marx zelo srdit kritik Malthusa. No, in ta Malthusovski model je bil pa, da lahko razložimo izkupičke spopadov v srednjem veku, ki so potem pripeljali na koncu do kapitalizma, tako da se sklicujemo na populacijske, demografske krize, ki so na eni strani obstajale zaradi črne smrti, zaradi kuge, na drugi pa zaradi te tehnološke stagnantnosti v feudalizmu. Ta Malthusovski model je preprosto rekel, poglejmo različne demografske vzorce v različnih družbah na koncu srednjega veka in bomo ugotovili, kaj se je zgodilo. No, Brenner pride in reče, oba od teh, oziroma noben od teh pristopov, noben od teh modelov ni empirično ustrezen. Ne samo, da ima teoretske pomankljivosti, da ni nujno teoretsko konsistenten, ampak tudi, če je teoretsko konsistenten, če je teorija teoretsko konsistentna, to še ne pomeni, da je resnična, namreč lahko so njene premise napačne, je rekel, to noben od teh ni empirično ustrezen, zato jaz predlagam drugo tezo. In ta teza je teza, da je razredni boj mehanizem zgodovinskih sprememb, do tega bomo prišli, o tem nočem preveč povedati. No, ampak kar hočem reči je, da on je v svojih tekstih, v svojih intervencijah in res, mainstream zgodovinarji so ga zelo resno jemali in to se meni zdi zelo dober, takrat je marksizem ogromno pridobil na legitimnosti tudi v akademiji in posledično izven nje. On je rekel, da če samo pogledamo, na primer, da si vzamemo tri paradigma primere v 14., 15. pa 16. stoletju, Prusija, Francija, Anglija. Če bomo šli po Malthusovskem modelu in bomo rekli, kakšni so bili demografski vzorci populacijske krize v teh treh državah in bomo potem na podlagi tega sklepali o njihovem prihodnem razvoju, bomo trčili ob nepremostljiv empirični problem, da kljub temu, da so bile demografske, populacijske statistike oziroma pogoji v vseh treh družbah popolnoma enake, so se vse tri družbe popolnoma drugače razvile. V Franciji si imel razvoj, tlačanstvo je razpadlo in si imel vznik absolutizma. V Prusiji so bili v bistvu ravno obratno. Najprej kmetje v veliki meri zelo svobodni, veliko bolj kot v Franciji, kjer so bili zelo, so potem po tej demografski krizi je uspel vladajočemu razredu zopet podjarmici prej proste kmete in nad njimi vršiti tlačanstvo in si imel spet je furu naprej feudalizem se je čisto trdil, v Franciji, kot pravim, se je popolnoma skrhu, oziroma se je zelo skrhu in si imel čist nekaj tretjega, absolutizem, in pa v Angliji si imel pa spet nekaj čist drugega. V Angliji si imel pa umestno pot. Če si imel v Franciji absolutizem, ful veliko emancipacijo kmetov, razpad tlačanstva, v Prusiji tlačanstvo, čista reakcionarnost, kmeti so bili popolnoma potlačeni, si imel pa v Angliji nekaj umestnega. In to je bilo, da kljub temu, da jim je uspel se izpodviti iz tlačanstva, jim pa ni uspel, kot je uspel kmetom v Franciji, zagotoviti si tako de facto kot de jura lastnine svojih produkcijskih pogojev. Zato so potem lahko, to zdaj zelo vulgariziram ta njegov argument, v katerem bomo poglobljeno govorili na naslednjih srečanjih, zato so je aristokracija v sodelovanju z jeomani, z bogatimi kmeti, v Angliji uspela spremeniti lastninske odnose tako, da si imel v Angliji v 15. stoletju vznik kapitalizma. Medtem ko sta v Franciji še naprej furala absolutizem, v Prusiji pa tlačanstvo, feudalizem. Torej, skratka, Brenner pravi, imamo popolnoma različne družbe, popolnoma različni družbeni razvoj, kljub temu, da imamo iste demografske vzorce, Malthusovski, neomalthusovski modeli ne morejo razložiti prehoda. In zanimivo, če ste brali kaj to, ali pa če boste, zelo zanimiva stvar, nekateri Malthusovci so se jasno upirali, nekateri so priznali napako in so začeli reformulirati svoje teorije, nekateri so pa reči rekli, ok, ja, jebi ga, res je, zajebali smo. No, na drugi strani so bili pa ti marksisti in tudi ne marksisti, naprimer, Weberovski sociologi so tudi ti, ki
so se zanašali na komercializacijske modele, Weber sam se je zelo zanašal na komercializacijski model, oni so pa tudi, torej je rekel Brenner, niso bili zmožni razložiti tranzicije, ampak so jo šele predpostavljali, zato ker ti ničesar ne razložiš, če rečeš, da je kapitalizem v svoji protoformi že vselej prisoten v najmanjši trgovalni praksi in samo še moraš pustiti, da kapitalizmu v tej protoformi uspe odstraniti vse overe, feudalne overe, vse religijske prepreke in tradicionalne norme in da potem pa vzbrsti v svoji celovitosti. To je v bistvu teorija Adama Smitha in je zelo nevarna, politično zelo nevarna teorija. Kapitalizem je v naši krvi, kapitalizem je obstajal v antični Grčiji, ampak vedno so ga grdi aristokrati in podobno tlačili, potem pa se je končno osvobodil, ko je človeštvo prišlo k svojemu razumu in smo začeli trgovati to, kar smo že vedno morali delati. Skratka, on poleg te bolj politične kritike reče, da preprosto ni res. V Benetkah, na Kitajskem, 1000 let prej, si imel absolutno širitev trgovalnih praks, cvetela je trgovina, vsi so trgovali in podobno, aristokracija je bila potlačena, vse, kar pravijo ti, ki zagovarjajo komercializacijski model, je bilo prisotno. Seveda, da Kitajska 20 let nazaj ni bila kapitalistična družba in seveda, da Benetke v 12. stoletju niso bila kapitalistična družba. Tako da, kar hočem reči je, da ni tako težko, pravzaprav, čeprav so problemi, ni tako težko primerjati različnih teorij, ne glede na to, kakšne različne ontološke, epistemološke, metodološke predpostavke imajo, iz kakšnih različnih tradicij izhajajo in jaz mislim, da moramo sledeč Brennerju, absolutno vzdržvati to tradicijo in da bo marksizem legitimen, znanstvena teorija, kot sta hotla Marx in Engels, samo ko bomo nehali biti dogmatični in ko bomo začeli ga testirati tako empirično kot teoretsko. Ja. Še kaj? Pa danes res lahko zaključimo, pa bomo naslednjič nadaljevali tudi s temi vprašanji še. Ne mislim, da smo že zaključili. Ok, to je to.